Lep pozdrav v današnji trgovalni seji Optim Traderja, z vami sem Nikola. Danes se bomo pogovarjali o trenutno zelo vroči temi, sploh po včerajšnjem obratu, večernem obratu na ameriških delniških trgih. Tako da to, da bojo najverjetneje obresti višje dlje časa, kot pa se pričakuje. Ampak preden si pogledamo dogajanje, si bomo pogledali vsebino razkriti in sicer trgovalna seja ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z idejnimi finančnimi instrumenti vsebuje večjo stopno tveganja in lahko povzroči izgube. Torej, karkoli slišite v trgovalni seji, ne predstavlja priporočil za nakup ali prodajo finančnih instrumentov. Torej, dajmo si malce pogledati, kakšna so pričakovanja glede obresti in kako je trg recimo odreagiral v zadnjih tednih, kako recimo potencialno bo odreagiral v prihodnje. Kot vidimo, še kakšen mesec nazaj smo se pogovarjali o tem, da mogoče že v maju bo Fed prenehal z dvigovanjem, torej da bi še marca prišlo do dviga za 25 bazičnih točk in naj bi se obrestna mera ustavila nekje pri 4,75 do 5%. Sedaj je ta pogled popolnoma drugačen. V zadnjem času smo videli, da dobri podatki iz ekonomije, torej iz trga dela, iz ESM Services indekse je odbil, tudi inflacija ne popušča tako hitro, kot so trgovalci investitorji pričakovali. Torej videli smo, da CPI je popustil v torek, ampak ne toliko, kot je bilo pričakovano. Včeraj Producer Price Index je se povečal in to je nekako spodobno spodbudilo to, da bo najverjetneje Fed moral dlje časa pa dvigovati obrestne mere še naprej in zadržati obrestne mere na visokih nivojih še dolgo časa. Kot vidimo tukaj, trenutno kaj trg pričakuje, torej v zasedanju marca, 22. marca, 82% verjetnost, da bojo dvignili za 25 bazičnih točk. V zadnjih dneh vidimo 18% verjetno za 50 bazičnih točk dviga, to je sploh prišlo včeraj, ko sta dva predstavnika Feda začela govoriti, da ne izključujeta dvigo za 50 bazičnih točk. Potem vidimo, da v maju 70% verjetnost oziroma še kar večja verjetnost, da bojo obresti šle prav tako više za 25 bazičnih točk in seveda junija prav tako, da bo prišlo še dodatnih 25 bazičnih točk. Torej 25 marca, 25 maja in 25 bazičnih točk junija. Goldman Sachs je prišel z istim pogledom včeraj v svoji analizi, potem pa naj bi Fed se ustavil in potem naj bi decembra 2023 začel zniževati obrestne mere in nadaljeval to v letu 2024. To je so trenutna pričakovanja, ki se seveda sproti spreminjajo. In včeraj je tudi prišlo do obrata ravno po izjavah članov Feda in tudi po PPI-ju, torej Mester je prišla včeraj in izjavila, da ne izključuje možnosti za 50 bazičnih točk, da smo v pre-marketu včeraj videli gap down, torej nižje odprtje uradnega trgovanja v ZDA, ampak so ponovno so trgovalci pobrali ta padec in je prišlo do skoka v sredini trgovalnega dne. No, kasneje pa še Bullard prišel, čeprav ni član Feda, ki glasuje o obrestnih merah in je Hawkish, predstavnik Hawkish kampa in je povedal, da prav tako ne izključuje dviga za 50 bazičnih točk in takrat je začel trg tudi močneje popuščati. Ne. Še vedno gre za short squeeze, torej največ so pridobile delnice do tega seveda padca tistih podjetij, ki so bile tudi najbolj shortane. Mislim, da je Zero Hedge povedal, da dejansko od 31. januarja do 15. februarja gre za drugo največjo rast v obdobju 12 dni v zadnjih 10 letih. Tako da vidimo, da je gre za izjemen short squeeze, torej izjemen stis shorterjev tistih delnic, ki so tudi največ padle. Ne. In to se je nadaljeval, seveda včeraj je prišlo do obrata in kraj tudi vidimo, da recimo long only funds, torej skladi, ki samo kupujejo in ne shortajo, ne, v letošnjem letu niso zabeležila dva trgovalna dneva, da bi kupovali. Ne. Torej
prišlo recimo v četrtek so zabeležili enega izmed močnejših nakupnih dnevov, torej 25% je bil skew, medtem ko so včeraj bili neto selleri, torej so neto prodajali. Ne. In to nam sam pove, koliko je ta trg trenutno zelo, zelo negotov glede potencijala. Ne. In mislim, da to smo se mnogo krat pogovarjali, ne, da so investitorje, ne, to sedaj beremo člane Goldman Sachsa, njihovega deska, torej nekoga, ki ima dobre informacije o tem, kaj se dogaja na trgu. Ne. In pravi, da so že nekaj časa investitorji so bili tako zaskrbljeni, ampak zaskrbljeni glede tega, kako je trg močan, kljub temu, da donosnost obveznic raste, kljub temu, da so pričakovanja glede obrestnih mer višja in enostavno, da nimamo najboljših poslovnih rezultatov, ne, in da inflacija ne popušča tako hitro, kot so mnogi pričakovali. In še vedno, ne, smo rekli, ok, če delnice grejo gor, grejo gor, ampak bodimo previdni, ker fundament tega ne podpira. In mogoče je včeraj bil ta obrat, ki se da odpira po, da pride lahko do večje korekcije nadol. Bomo seveda videli, kako se nadaljevali vse skupaj, ampak vsaj včeraj je bil prvi znak tak, da bi mogoče in danes se tudi nadaljuje ta prodajni pritisk v dopoldanskem trgovanju v Evropi. Tako da veliko je bilo odvisno seveda od trgovanja z opcijami, glede te same smeri. Na začetku trgovalnega dneva so trgovalci večinoma kupovali call opcije, potem se je to obrnilo in začeli so močno agresivno kupovati put opcije, ko še vedno je nekako trg odvisen ali pa je v primežu teh trgovalcev z opcijskimi trgi, ki trgujejo dnevne opcije, ko da ogromno količine se trguje znotraj dneva in to dejansko tudi nekako določa smer znotraj dneva. Spot gama pravi, treba biti previden na nivo 4100 na S&P-u, to je nivo, ki je zelo, zelo pomemben in če ta nivo pade, potem se odpira pot, da gremo še niže in potencijalno gremo testirati tudi niže nivoje. Ravno zaradi teh opcijskih dogajanj je trenutno S&P še vedno ujet v nekem gibanju stran med recimo nekje 4000, med 4000 in 4200 in vidimo nekako, ko gremo bliže temu nivoju 4200 prije do prodajnih pritiskov, ko se približamo 4000 do 4050 pa se spet pojavijo nakupni pritiski. Tako da, ko bomo prebili z tega območja, potem lahko pride tudi do ustrajnejših premikov v eno ali pa drugo smer. Kolanovič včeraj je dal en članek in tudi Spot Gamma govori o tem in tudi Goldman govori o tem, da trg se pripravlja za potencialno večji premik v eno ali pa drugo smer, zaenkrat kaže bolj nadol, seveda, ne, oni pravijo, da če pride do tega premika, bo moral priti do nekega fundamentalnega katalista, neke novice, ki bi povzročila ta premik, ta preboj iz te smeri. In tudi Kolanič govori, bomo dali v Discord danes tudi članek o tem, kaj Kolanovič meni, on meni, da lahko prije tudi kakšnega flash crasha, tudi na indeksih znotraj dneva, ravno zaradi teh opcijskih premikov, tako da zelo zanimivo dogajanje, ampak pravim, dokler smo znotraj teh območij, je težko biti preveč bearish z vidika tehnike, ampak kot pravim, fundament kaže pa na to, da bi lahko šli potencialno še niže. Ne. Tako da, če pogledamo dogajanje včeraj, vidimo ta obrat, ne, torej če gledamo tako, dnevno pa za recimo za več dni vidimo, da ta obrat potencialno ne spremeni nič, ne, z vidika tehnike. Ne. Tudi S&P okay, je zaprl pod 4100, ampak spet, ne, še vedno smo nad drsečimi sredinami, še tudi vedno nad eksponentno drsečo sredino 21 in ne kaže z tehničnega vidika nič takega. Bolj kaže na to, da so mogoče trgovalci vseeno začeli pa spremljati, ne, fundament, ne, tako da vidimo, da donosnost obveznic je od 3. februarja, recimo dvoletna obveznica je, donosnost dvoletne obveznice do zapadlosti iz 3. februarja šla iz 4,07 na 4,70. Ne, tudi videli smo pričakovanje glede obrestnih mer. Desetletna obveznica donosnost je šla iz 3,36 na 3,90. Trg zaenkrat se ni menil za to. Delnice so šle više, predvsem tudi tiste delnice, ki so najbolj odvisne od višjih obrestnih mer. Ne, to je tehnološka growth podjetja. Ne. In v enem trenutku smo se mnogi spraševali, ok, ne, mogoče so se trgovalci sretočili na dobre ekonomske podatke, mi smo malo prodajo, ki je bila ok, imamo trg dela, ki kaže zelo močno stanje, ne, ampak to samo pomeni, da bo Fed verjetno dvigoval obrestne mere in tudi pričakovanja so takšna in to povzroča skrbi glede potencijala rasti delniških trgov. Torej ne gre za to, da trg
ne Gregor, ampak ali bo trg lahko nadaljeval više ob višjih obrestnih merah. In to je sedaj vprašanje, ki zgleda, da je ponovno v ospredju trgovalcev. Seveda, na podlagi višjih obrestnih mer, višje donosnosti obveznic, evro-dolar popušča, torej dolar pridobiva in to je tudi negativen vpliv, ima negativen vpliv na delniške trge. Tako da tukaj v zadnjih dneh, v naslednjih dneh treba biti zelo, zelo previden. Tudi videli smo nekatere zanimive premike na Bitcoinu, recimo v sredo smo videli izjemen squeeze na Bitcoinu, potem je seveda obrat včeraj skupaj z obratom na nekaterih growth podjetjih, ne, tudi ARK je včeraj zelo močno obrnil, tudi Tesla je obrnila včeraj, tako da smo videli nekaj teh obratov, ki potencialno kazuje, da smo mogoče ustvarili nek, ne bom rekel srednjeročni vrh, ampak da se ustvarja nek potencial nekega vrha na indeksih in definitivno treba biti pozorno tudi na potencial večje korekcije, seveda, če bo fundament nekako prevladal nad recimo reči Američani, it's a fight between tape in Fed. Ne? Torej, Fed dviguje, tape je pa, tape meni tape je pa dejansko, kako se gibljajo cene delnic. Ne? Tako da, to je nekaj, na kar bo treba biti zelo previden. Seveda, tudi če pogledamo recimo en izmed takih teh tweetov, ki sem jih želel pokazati, ne? Torej, Kobayashi letter pravi zelo lepo. The entire rally from October 2022 low was built on Fed pivot and lower inflation. Torej, ta odboj od oktobra, ko so indeksi naredili to dno, je bil na podlagi tega se zgodil, da bo Fed se ustavil, da bo Fed pivotiral, potencialno začel zniževati obrestne mere, o tem smo se pogovarjali na začetku, in da bo inflacija začela močno popuščati. Od takrat, inflacijo smo, ne pozabi, da smo inflacijo, da so v ZDA inflacijo kar trikrat revidirali na gor, ne, in tudi, da smo sedaj imamo tri nove rate hike, torej dviga obrestnih mer Feda, ne. In najverjetnejši razlog za to v povečani likvidnosti na strani globalnih centralnih bank. Pa ne vseh, ne? Globalno gledano, neto. Torej, tukaj sta predvsem China in Japan tista, ki sta največ pripomogla k temu. Ne? Tako da sveda vemo Fed, da dela QT, ECB vidimo, da dejansko dela nek QE, pa sveda Kitajska centralna banka, ki je pa Japonska, ki sta največ denarja dali na trg. In se vidimo, tukaj je zelo lep graf, na TradingView se da tudi tole formulo uporabiti, torej Global Net Liquidity, in vidimo, da od tega oktobra, ko so se trgi začeli, bili smo imeli povečanje te globalne likvidnosti in sedaj, ko je začel trg malce popuščati, ni več tega pravega momenta, ravno z tega, ker je neto globalna likvidnost centralnih bank začela popuščati. In to je nek razlog, ki ga treba upoštevati, ne, in hkrati, poleg vseh teh pričakovanj glede višjih obrestnih mer, zelo, zelo vprašljivo je, ali bo trgi lahko zdržal še nadaljevanje rasti. Kot pravim, kot smo govorili v torek, Kolanovič, Hartnett in Wilson, to so eni tri analitiki, ki jih dosti pogosto spremljamo, so vsi previdni in menijo, da ta 4200 na S&P-u je nekako ta inflection point, torej tu smo se sedaj obrnili in da potencialno, ok, mislim, da je Hartnett, moram še preveriti, bomo dali v Discord, da je povedal v svoji sedaj zadnji analizi, da se dapira po, da lahko gremo na 3800 na S&P-u nekje do 8. marca. Ne men, bom preveril ta podatek, ampak mislim, da sem to prebral danes na Twitterju, tako da bom dal tudi to link v Discord, pa to je trenutno njegov pogled, seveda vse se lahko spremeni, jaz rečem, dokler smo pod 4200, treba biti previden, če se pa ta nivo prebije na gor, potencialno lahko gremo tudi više. Ampak pravim, trenutno je bolje biti previden kot precej agresiven. Seveda nekateri, ki so zelo tehnični, pravijo, tehnika je še vedno ok, kupujte pace, to je super priložnost, dno smo dosegli, ne? Torej ARK je dosegel dno, growth podjetja so doseglo dno, vse kar je tle korekcija, je priložnost za nakup. Pač vsak se mora odločiti zase, seveda, kot pravim, smo v zadnjih dneh, v zadnjem tednu videli močne skoke na katerih growth podjetij, recimo en Fast, ne vem, koliko spremljate, je ena delnica, ki je precej padla, par let nazaj imela en zelo ta gap, ki je bila zelo popularna, v zadnjih, mislim, da od ponedeljka pridobila za 60% v tem tednu, za 57%, potem imamo recimo en Roku, ki ga ima tudi Katie Wood v ARK-u, je bil poslovne rezultate, 28% raz v tem tednu, Trade Desk, to so vse te delnice, ki so bile zelo, zelo, zelo močne v tem growth, v tej growth rasti leta 2020, potem imamo Twilio,
prav tako zelo močan skok včeraj po poslovnih rezultatih. Digital Ocean Holdings, Palantir je objavil ok rezultate, smo se odbili in vidimo v tem tednu 22%. Airbnb, prav tako vidimo en močan obrat in ostale delnice, recimo Roblox, Cloudflare. Ampak vsa ta podjetja, če gledate dnevne grafe, so včeraj naredila en potencijalni obrat. Potencijalni obrat in mogoče tudi tukaj pride do korekcije. Tako da to je nekaj, kar moramo spremljati, tako da ne bom preveč negativen, sam kaže se nekateri znaki, da je treba mogoče biti malce previden, sploh če so kakšni teh grot podjetij, ki so močno pridobila v zadnjih nekaj tednih, mogoče razmišljate o tem, da unovčite kakšen dobiček, če ga imate in grete malo več, povečate pozicijo denarja in čakate na priložnost, če da vidimo, ali bo ta korekcija ne bo tako močna, ne bomo tako padli in to bo sam znak, da potencijalno gremo više, ali pa enostavno bomo naredili večjo korekcijo in potencijalno pol kupovali na precej nižnih nivojih, kjer smo pa sedaj. Tako da, to je to, v ponedeljek so trgi v ZDA zaprti zaradi praznika, tako da danes je trgovalni dan, potem pa 3 dni se ne trguje, to imamo en podaljšan vikend za trgovalce, ki trgujete v ZDA, potem pa v torek se trgovanje spet ponovno prične, tako da bodite malce previdni in bomo videli, ker trgi so nekako sedaj v nekem okolju, ko se morajo odločiti, v katero smer bodo šli. Evo, hvala za pozornost, lep vikend in lep pozdrav.